galeriji Božidar Jakac hranijo več kot 1400 Borčičevih del, vsako leto pa na ogled postavijo nov izbor iz fonda. Tokrat je pač naneslo, da smo izbrali 60 leta, ki so seveda znotraj avtorjevega opusa nekako prelomna, ker tukaj dejansko prehaja iz narativnosti v abstrakcijo, skratka gre za neko premostitveno obdobje. Morda celo sovpada z razstavo Marka Rotka v Umetnostno-zgodovinskem muzeju na Dunaju, čigar slikarska poetika ga je poleg njegovega profesorja Gabriela Stupice najbolj zaznamovala. Tudi v tem smislu, da je postopoma prišel k abstrakciji in da je skozi desetletja vedno bolj izčiščeval svoj likovni jezik, ki je v bistvu tukaj na nekem nivoju likovnih znakov, ki imajo pravzaprav neko, bi rekel, osebno intimno mitologijo za sabo, bolj od tega, kot pa da gre za neke arhetipske, klišejske kompozicije. Do začetka 60-ih let si je Borčič prisvojil vse potrebno znanje o grafičnem mediju, ki ga je navduševalo svojimi številnimi možnostmi. V njem je morebiti dognal celo več raziskovalnega duha kot v slikarstvu, kjer se sočasno pojavljajo sorodni obmorski motivi. Tukaj imamo obalo, Mediteran, ribiško življenje, Komižo, otok Vis, ne, ki ga je seveda Borčič poznal že od otroštva, namreč tukaj je bil rojen njegov oče. In torej gre za neko okolje, ki ga avtor pozna že odprej. Ne. Ne smemo pozabiti, da tukaj v teh grafikah je Borčič že v srednjih letih, ne, v svojih 30-ih in 40-ih. Te stroge forme oziroma strogo znakovno govorico bi lahko razumeli tudi kot neko potrebo po redu. Po drugi strani pa seveda tudi neko reminiscenco na travmo, na njegovo preživljanje Dachaua. Za Borčičev obmorski cikl iz 60-ih let je torej značilen odmik od realističnega načina in zavestno preizkušanje meja znotraj možnosti, ki jih nudijo grafični postopki. Obmorsko okolje z vsemi spomini mu je budilo virno vdiha že v grafikah iz 50-ih let. Medtem ko 50-ta leta so, bi rekel, bolj realistično koncipirana v njegovem slikarstvu in prav tako grafiki, ta dva medija se pri njem namreč ves čas nekako dopolnjujeta. In Borčič je zanimiv tudi z tega vidika, ker ima izjemno premišljen, vnaprej določen nabor motivni, slogovni, v tem primeru pač ta jadranski milje. Ki pa se v 70-ih letih prevesi konkretno samo na en motiv in to na školjko. Razstava bo na ogled do začetka februarja prihodnje leto. Postavili smo 23 grafik, kar je mogoče malo manj kot na prejšnjih postavitvah, tudi v tem smislu, v tem Borčičem smislu, da je manj več, ne? In verjetno to neko vprašanje, ki je tudi relevantno za fenomene v sodobni umetnosti, ne samo na likovnem področju in v grafiki. Letošnji program galerije je sicer usmerjen v mednarodno sodelovanje, kar napoveduje tudi že prihodnja razstava v Lamutovem likovnem salonu, kjer bodo 29. marca odprli gostujočo razstavo iz Umetnostne galerije Bosne in Hercegovine.